Glede na to, da se je v zadnjih dneh zaradi izjav politikov v sosednji državi ponovno odprla tema zaščitne, ekološke in ribolovne cone v Jadranu, naj samo ponovim stališče Slovenije, da Slovenija tukaj ni spremenila mnenja, ni spremenila stališča, dogovor, ki je bil soglasno dosežen leta 2004 in kasneje vključen tudi v številne dokumente Evropske unije in ki je postal zaradi te vključitve obveza na relaciji Hrvaška in Evropska unija, ta dogovor je za Slovenijo v redu. Mi nismo predlagali spremembe, kakršnakoli ena stranska kršitev ali pa razveljavitev tega dogovora ali pa zavez za nas ne pride v poštev. Torej, vztrajamo na tem, kar je bilo dogovorjeno. Od tega je možno odstopiti samo v primeru, kolikor tisti, ki misli, da ta dogovor ni v redu, ponudi neko rešitev, ki bi bila enako sprejemljiva za vse strani, ki so ta dogovor dosegle. Torej, Slovenija z tem stališčem ne izvaja nikakršnega pritiska, to stališče ni novo, je znano že dolgo časa. Tudi ne želimo nasedati na morebitni manever, da se skuša ta problem zreducirati na odnos med Slovenijo in Hrvaško. Ne gre za to. Gre za vprašanje evropske perspektive Republike Hrvaške in gre za vprašanje spoštovanja obvez in danih in spoštovanja doseženih dogovorov, na katere so vse strani prostovoljno pristale. Nihče ni nikogar v te dogovore silil. Torej, na potezi je Republika Hrvaška in pričakujemo, da bo to vprašanje zdaj, ko ima v parlamentu potrjeno vlado, nemudoma začela reševati.